spomenik talcem. Ivan Štrekelj je svoj najbolj znani javni spomenik, spomenik talcem, izdelal leta 1952. Moška figura, upodobljena do pasu, predstavlja talca, ki se je kljubovalno in ponosno razprl srajco in nastavi svoje prsa strelcu. Talec v tišini močno stiska svoje zaprta usta. Model za kip naj bi bil eden njegovih gluhih prijateljev z atletsko postavo. Končno podobo kipa pa je ustvaril po dolgih in resnih študijah. Ustvarjanje tega vrhunskega umetniškega dela je obenem tudi kiparjeva avtobiografska izkušnja obupanega, nemega krika, prikaz sveta tišine, v katerem je živel.